Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke. V čas mi je, da se je našemu povabilo danes odzval tako velik človek. O kom govorim? Poglejte si in dobro prisluhnite. Življenje naše ni praznik, je delovni dan od zore do mraka. Tako pravi človek z izjemno življenjsko zgodbo. Slovenski izumitelj in svetovljan Peter Florjančič, rojen na Bledu davnega 1919 v takratni kraljevini Jugoslaviji. V svojem življenju je moral dvakrat umreti, imel je 5 državljanstev in 43 avtomobilov. Imel je Nansen potni list svetovnega državljana Garys Davisa in najdaljši potni list, ki je danes v muzeju v Nici. Ker ni bil nikdar na bolniški in si ni plačeval za pokojnino, je tudi danes nima, zato se njegovo delo izumitelja kar ne zaustavi. Njegov poklic ga je prisilil, da je preživel 25 let v hotelih, 4 leta v avtomobilih, 3 leta v vlakih, leto in pol v letalih ter 1 leto na ladji. Njegovo življenje je dokaz, da je mogoče večkrat umreti, živeti tja v pozno starost brez bolniške in pokojnine, praznovati diamantno poroko po 65 letih skupnega življenja z isto ženo in biti v tem času prostovoljni ujetnik večjega števila žensk, kot je to vljudno priznati. V Monte Carlo je odšel na počitnice za 14 dni ter ustal v njem 15 let. Osebno je spoznal kralje, cesarje, maharadže, svetovno znane filmske režiserje, igralce ter vplivne ljudi svojega časa. Med drugim Salvadorja Dalija, Frank Sinatra, Coco Chanel, Marlene Dietrich in druge. A tudi manj imenitnih ljudi, žigole, lopove, gangstere in prevarante vseh vrst. Kot izumitelj z nekaj več kot 400 patenti, od katerih je bila resnično uporabna le dobra desetina, je postal večkrat milijonar in nekajkrat tudi revež. Imel je 6 hiš v različnih državah in 9 manjših podjetij ter 1 zelo znano restauracijo. Prav gotovo pa ne moremo mimo njegovih največjih izumov – dia okvirčki. Tisti okvirčki, ki so bili hit družinskih zabav v ne tako davni preteklosti. Njegov sistem so kupovale svetovne firme z tega področja – Kodak, Fuji, Adox, Ferrania in drugi. Izum je 30 let zaposloval 2000 delavcev. Steklenička za parfum oziroma razpršilec za parfum Monomat, ki je danes razstavljen v znamenitem tehniškem muzeju v Minhnu. Pravi, da je izumiteljstvo zasvojenost, kot je kocka prvič nameni veliki dobitek, si že pečen. A sam pravi, da mu je mama naročila, da ne sme ničesar vzeti s seboj v grob in tudi ne bo. Pravi, da bo vse zapravil in vse povedal. Takole in z veseljem v svoji družbi pozdravljam gospoda Florjančiča. Lepo pozdravljeni in dobrodošli. Dobar večer, me veseli. Ja, hvala, ker ste se odzvali našemu povabilu. Ja, se imam cajta, ne? Ne cajta, rad pridem. Rad pridete. Ampak pri 96 letih je v vas še toliko življenja, še radi ustvarjate. Seveda, jaz se ustvarjam naprej. Sem naredil velike reči, zdaj sem se ta prvo pripravil, da sem napisal trilogijo in sem napisal ta prvo en konkreten prospekt, da ljudje vedo, ko bodo odbrali moje knjige, a ne, da ljudje vedo, s katerim ljudem sem bil jaz vkup. Ja, in to recimo je tle, če pogledate. Seductive Intention. Ja, Sami Agamal je ena kratka povest, da vam povem. Sem jo spoznal v Monte Carlo in sem bil na velikem gala in so naredili enkrat eno veliko mizo z velikimi ljudmi in pridem noter in nasprot mene je bila Sami Agamal. Sem rekel, kajte, začne muzika igrati tisto pesem za rojsten dan, ja. In nisem vedel, da ima Sami Agamal glih tist dan rojsten dan, kakor jaz. A res? Je bila, ja, pohan ljudi je bilo okoli in smo zapeli in skozi to Sami Agamal je bila Marlene Monroe Arabija. In ona je naredila 53 filmov samo v Franciji. Ja, in jaz sem bil zmeraj povabljen v Cannes, me je povabila na rojsten dan in tako sem praktično poznal skozi njo vse telefilmske igralke. Skoraj vse sem poznal. Katera vas je pa najbolj navdušila v teh filmskih igralk v tistem času? Ja, to jih je bilo pa veliko, ja. Sami Agamal je igrala
40 razbojnikov in ne vem koga. Je pa, te nebele me pa, jih je bilo toliko, no. Toliko žensk za napovedan, toliko interesantnih žensk, a ne za. Ampak vi ste v svojem življenju zmer oboževali, radi ste imeli ženske, kljub temu, da ste bili 7 let poročeni z eno in isto, ne? Ja, 70 let sem bil poročen, ja, z isto. Ja, in kaj je bilo, jaz sem dobil v Monte Carlo financerja, ker en izumitelj mora biti financerja. In ker sem poznal Coco Chanel, ja, sem naredil en nov vaporizater. In ta vaporizater za tak razvoj morate imeti ogromen denarja. Recimo, to je ta vaporizater. Tale steklenička z razpršilcem. Ja, to je 60 let staro. Takole se, wow! Ja, to pride. O, takole pride ven. In... Da ima, ne? In tenot je 18 delov in to je koštalo 2,5 milijona švicarske franko. In 3 leta. To sem imel srečo, ker drugače propade en izumitelj. Delal sem pa tudi druge reči. Recimo, potem so rekli, da moramo narediti za muštre, no, jaz moram, slabo govorim slovensko, ja. Muštre, te so bile muštre, a ne? In to je kakor svinčnik, da je kuglica in žene so si lahko, ne, kamer so hotele, ne? To se je v milijon prodajal. Ampak kako ste vi prišli do teh izumov? To so izumi recimo čist za ženske. Ste potem upazovali, kako, kaj ženske počnejo? Vi morate gledati. Ne? Jaz sem videl ženske enkrat so točno odprle skoraj pumpa, pa takole, pa takole, pa takole. Ole sem pa rekel, tukaj se mora nekaj mehnika narediti, točno da pa uvržati, pa to, pa je to bilo tako. In potem sem jaz, ki je bil paša, pa kralj, to so bili moji. Kralj Farok so bili moji financeri, so mi naredili ta najlepš delavnico, ta najboljš sem imel delavce iz Švice, ker to je precizion za delo. Ja. In to je 3 leta je trajalo, ker smo poskušali, so žene vzele, je vse šlo v taške, se je moglo vse taške plačati. To je bilo neverjetno težko narediti, ampak to je bil moj začetek, ampak tudi v Švici sem pa delal druge stvari. V Švici sem bil v Davosu, sem vse ljudi poznal. Potem sem bil v Montreju je bil moj sosed, skoraj moj sosed. Charlie Chaplin, ja, je glih dobil, 82 let je bil star. Dobil Geraldin in potem sem bil v palas, hotel na teras, smo pil tako kole, ko gre z vami, glih tako s Coco Chanel, a ne, v Monte Carlo Beach smo se dobili pa zgovarjali tako kole, enkrat sem rekel Coco Chanel, sem rekel, madam, vi me lahko naredite slovit ga. In rekel, zakaj slovit? Ja, rad bi bil slovit. In rekla, kako naj ga naredim? Sem rekel, jaz imam rojsten dan na 5, vi ste pa zdaj naredili Chanel 5. Aha. In recimo, ko sem šel v New York, a ne, sem delal za Elizabeth Arden, ona je bila pa res nam starejša kot od mene in ona je zmeraj hotela od mene povesti imeti, kaj se v Monte Carlo dela in to. In sem bil zmeraj pri ne. Me je dala $1,000 žepnine. Stanoval sem v hotel Pierre, zapravil sem pa že zvečer $1,000 v barih pa po to. Ja, niste glih varčeval. Kolikor ste pridobili veliko denarja, ste tudi zapravljali veliko. A veste, kaj vam povem? Denar ni nič vreden, če ga ne zapravite. Ja, ni nič vreden. Ja, denar morate zapraviti, da boste ta najbolj bogat na pokopališu in potem se bodo pa samo otroci skregali. In tisk imajo pa denar na bank, ti so ga pa ukradili.
Te se pa boje ga zapravljati. Zapravljati, zato ko vejo, da pošteno morajo nič narediti. Zaslužiti. Ja. In vam povem, v Monte Carlo je bil krasen življenje. Jaz sem tam poznal vse, kostoja sem poznal. Kolet sem bil vsak dan, sem jo vozil okoli bazena, potlej sem pohen ljudi. Kolet je bila magnet za ljudi, sem poznal od Edi Pijat, vse, od Gilbert Becqueta, vse te... Res izjemno življenje. A imate kakšno obžalovanje zdaj, ko greste malo mogoče nazaj gledati, ko se spominjate? A vam je kaj žal, da mogoče kakšen trenutek kaj niste naredili? Ne, veste, kaj je najbolj hudo. Zdaj mislim, da so bili to samo sanje, da ni res. A ne? Ilha mi paša je bil iz Istanbula doma. Potem je šel v Egipt, v Egiptu je bil na banke, in tam je srečal kraljico od Egipta. In on je bil četrti mož od nje, ampak 20 let mlajši in imel otrok. Na te stran sem bil pa jaz, sem prišel v Švico, sem bil potlej v Švico povsod, v dveh krajih Davos in Montre, ja. In potem sem prišel na počitnice v Monte Carlo. In v Monte Carlo je pa prišel ta se kopat v Monte Carlo. In moja hčerka čist mejkna je kangelco imela in med 100 ljudi je glih njega polila. Ja. In ga je polila, sem jo jaz nabil, pa se je jokala, pa sem šel. Drugi dan pridem domov, jaz sem bil na počitnicah, pridem domov, prinesel Mickey Mouse, vse sorte igrače, pa to sem rekel, to nisem jaz naročil. Ne, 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 prav, tle imate vizitni karto, gor je pisal, Ilha, son excellence, Ilha Mihusi in plaša, vrata govoril z vam. Sem rekel, pa zdaj to, gremo v hotel de Paris, se dobeva, se pozdravljali, pa to, in se začneva zagovarjati in rekel, veste kaj, vi, jaz nimam otrok, jaz bi vašo hčerko adoptiral. Jaz sem za glavo, da prvi rekel, kupu. Ja, sem rekel, sva se zagovarjala, sem mogel smejati, sem rekel, in potem se zagovarjava, ko ga delam, sem rekel, zdaj imam glih v delu, imam en nov produkt za parfumerijo. Ja, je rekel, kaj pa ste, jaz sem izumitelj to. Je rekel, veste kaj, da bova ostala skup, pa mi dva sva prijatelja, bova naredila en društvo. A se za to, sem rekel, seveda. In sva naredila društvo na jahti kralja Faruka. Kralj je bil zraven. In društvo se je moglo imenovati Florilham, Florjančič, Ilha Mihusi in paša. In potem je bilo to napisan, potem kralj je rekel, tle pa mora biti ne samo to, mora biti gor tudi Sfinks, zato ker je egipčansko. Tako. Ja, in potem je rekel, mi moramo ta najljubš biro imeti, smo imeli biro v palač, zraven hotel de Paria. In jaz sem mogel imeti lep stanovanje, sem pa imel stanovanje od Line Cavalieri, ta največ velike na svetu, ko pogledajo vsi ljudje, kdo je bil to. In njena hčerka je imela to palačo in mi smo pa tam noč sem dobil stanovanje, krasne stanovanje. Zjutraj sem vstal, pogledal sem, videl Korziko, sem videl tako lepo, ta najljubša hiša, sploh Sun palača. Ja, in to je hčerka imela. In mi smo hčerko, jaz sem plačal tri mesece in potem pa hčerka rekla, veste, mi smo tako prijatelji, od danes naprej imate do konca življenja za ston. Oho, v redu. Ta stanovanje je danes 10.000 evrov mesečno. Ulala. Ja. Ampak vi ste tak res ogromen, veliki, veliki izumitelj,
razmišljate na ta način. Kako pa gledate na te izumitelje tega časa? Zdaj splet kar precej pomaga. Kako gledate na izumiteljstvo danes? Veliko se kopira zdaj, ne, v teh časih. Ne, poslušajte, v Sloveniji ni prav narejen. Jaz sem delal v razvojnih oddelkih v Parizu, pri Kodak, 150,000 ljudi. V Real je začel, v Monte Carlo smo delali. To je tudi ženska, ta najbolj bogata. Ta najbolj bogata v Franciji dela več prometa, kot Renault. Ja, v teh razvojnih, potrebno je Melita. Melita je bil inzum, tist filter. Stara mama ga je naredila. In na konci iz tega filtra, iz tega izuma, je ratla družinsko podjetje 3 milijarde prometa. Sem delal za Melito, potem za druge, v drugih razvojnih virov. In to se mora imeti en tim. En tim. Ta prvo pride ideja. Ideja je lift. Vi morate pogledati, kaj je že na tržišču. Vi danes takole pogledate, vidite vse, vi ste. Se začutite, koliko je narejenega. In če ste vi sposobni, da vi tle naredite en boljši artikel, ki se ga lahko zaščiti, potem lahko začnete razvijati. Tle pa morate imeti tim. Tim ti namaze. Tim vsi. Delo, noč pa dan, hiter, vse. In potem se začne kje, kaj, kako, kako in tako dalje. In nazadnje je pa ta najbolj važna prodaja. Prodajno ideje. In to me je naučil en žid, Vural. Sva se dobila v Švic. Nisva oba nič imela. In on me je en moj izum prodal, to bi mogel toliko časa govoriti, prodal. Ki bi ga jaz za 1000 švicarskih pa 300,000 je predal. In tam me je naučil in rekel, Peter, zapomni, v življenju, če ti narediš en izum, moraš narediti in pokazati takole, tle je izum, fertik. In tist mora biti kupc. Vam bom povedal en primer. Kako sem prišel do kupca, recimo v Minhnu, ko sem naredil en nov sistem, zapiralni sistem, sem iskal ta največ fabriko. In lastnika sem mogel poiskati. Pridem k sekreterki, rečem sekreterki, bi rada govoril z lastnikom, imam izum tle. Ja, potem pa začelo takole prav. Ja, drug mesec v 10. v 5. Sem rekel, Madonna, jaz. Jaz moram danes priti do njega, na morte, je rekel, morate biti, a vas tako, sem rekel, pojte, hnemo not, pa mu reče, tle je norc, ja, izumitelj, 30 sekund, vam bo nekaj pokazal, če ni dober, ga brcnite, pa kofnite, pa to, pole, noč da se slišal, je rekel, pripeljte norca, pole, sem pa prišel, sem se predstavil, jaz sem tada, on tudi, ja, sem rekel, gospod Razik, gospod, sem rekel, zdaj se koncentrirajte, pa pogledajte, 30 sekund sem imel tle, sem naredil takole, je koj zastopil v stol, mi je dal roko, je rekel, zvečer greva pa na Oktoberfest. Aha! V Celt Kefer, 1000 mark vstopnine. In sva postala prijatelna in potem sem skozi njega poh nekaj poznal. Izjemno. Tudi, ki sem naredil diaronček, se veste, da sem naredil. Ja, ja, in tudi to smo že tudi videli. Jaz sem vam še enkrat, aha, tako, tako. 8 gramov, 2 milijona mark, tale razvoj, 2 milijona. 2 let pa po. Zanimivo. Ogromen, advokati. Vsega, ne? Ogromen projekt. Najlepša hvala še enkrat, da ste se oglasili pri nas, da ste bili naš gost, da ste prišli na en klepet in še veliko življenjske energije vam želimo. Hvala. Me je zelo veselil.